Espera. Ranković, kanal 3. Taj obraz vas mogu vidjeti. Pozdravljeni po današnjem dogodku oziroma obisku predsednika vlade v podjetjih Gen Energija in Nuklearna elektrarna Krško. Najprej prosim za izjavo predsednika vlade, gospoda Marjana Šarca. Izvolite. Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Danes smo se ogledali jedrsko elektrarno Krško v luči tudi sprememb, ki se dogajajo na energetskem področju, namreč v prihodnje bo treba razmisliti o virih električne energije in se bo potrebno zelo kmalu tudi odločiti, kam Slovenija želi. Danes smo skupaj z vodstvom elektrarne ugotovili, da Slovenija zagotovo je jedrska država, imamo jedrsko elektrarno, ki nam proizvede znaten del naše električne energije in čim ne bi imeli te elektrarne, bi seveda hitro občutili pomankanje energije, lahko bi se pa zgodili tudi najslabši možni scenariji. Zato je naše temeljno vodilo, ki bo, vsaj dokler bom sam na tem mestu, da moramo vložiti vse napore in pristopiti k izgradnji drugega bloka jedrske elektrarne. Namreč čas, ki prihaja, bo terjal seveda čedalje več električne energije in če želi Slovenija biti uspešna država, razvojno uspešna in pa seveda neodvisna, moramo težiti tudi k energetski neodvisnosti. In ta obisk današnji je bil seznanitveni tudi z vodstvom jedrske elektrarne, predstavili so nam njihove poglede in ugotovili smo, da se v veliki meri strinjamo, da bo potrebno v prihodnje resno pristopiti k neki resni energetski politiki, kajti samo politika,
česa nočemo, ne bo dovolj, ampak bomo morali povedati, kaj hočemo. In če ne bomo želeli vetrnih, če ne bomo želeli termoelektrarn, če ne bomo želeli tudi drugih virov energije, potem bomo kmalo ugotovili, da nimamo te energije, od kje dobiti. Zato je pomembno in ta vlada si bo prizadevala za to, da Slovenija ohrani kolikor toliko veliko energetsko neodvisnost in to je danes tudi naša skupna ugotovitev. Dejstvo je, da jedrska elektrarna Krško zadostuje vsem standardom, je na stopni ena, kar se tiče zaupanja od petih stopenj in zagotovo je pomembno, da tudi omogočamo nadaljnje delovanje jedrske elektrarne v polni meri. Stopnja samodejnih zaustavitev se je od leta 83 pa do danes zmanjšala praktično na nič, se pravi elektrarna je uspešna pri svojem delu in pa je od začetka svojega delovanja pa do danes povečala dobavo energije za približno 10 vodnih elektrarn, če sem malo slikovit. Da ne bom predolg, boste lahko zastavili seveda še kakšne vprašanja in bo mogoče še bolj jasno. Še prej bi dal pa besedo direktorju, pa bi potem v nadaljevanju. Hvala lepa. Ker se je današnji obisk začel z podjetjem Gen Energija, zdaj vam je besedi generalnega direktorja Gen Energije, gospoda Martina Novšaka. Dobar dan, lepo zdrav tudi v našem imenu. Mi smo strašno zadovoljni in veseli, da imamo danes na obisku predsednika vlade za najožjo ekipo, ki daje pomembnost pravzaprav temu, kar delamo, da z nizkooglično energijo zanesljivo oskrbujemo naše odjemalce in seveda razmišljamo tudi o razvoju naprej. Izmenjali smo vrsto pogledov za prihodnost, predvsem na prihodnost in seveda verjamemo, da imamo veliko priložnosti za graditev svetle, nizkooglične, konkurenčne prihodnosti energetske oskrbe Slovenije. Hvala lepa. Zdaj pa besedi vabim še predsednika uprave in vlade elektrarne Krško, gospoda Staneta Rožmana. Hvala, lepo pozdravljeni. Mi smo seveda izjemno veseli obiska predsednika vlade. Izjemno smo zadovoljni, da smo lahko podelili z njim rezultate našega dela. Zadovoljni smo z njegovo podporo dolgoročnemu obratovanju, tako da je to samo dodatna spodbuda, da še naprej delujemo maksimalno odgovorno, resno, profesionalno in kar se nas tiče, smo prepričani in upamo, da bomo lahko realizirali svoje cilje in da bo elektrarna obratovala tako, kot je načrtovano tja do leta 2043. Tako da tak obisk je zelo dragocen. Poprosili smo ga seveda tudi za načelno podporo pri izpeljavi naših načrtov, ki so pred nami, tako da računamo, da bomo na ta način vsi skupaj uspešni v dobrobit širše javnosti in cele Slovenije. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Prosim vse tri, da ste na razpolago še za vprašanja. Napotek naj da bo odveč, ne? Poleg tega, da se predstavite, lepo prosim, ker so trije govorci, poveste, komu namenjate svoje vprašanje. In še prošla, ne da smo zadovoljni le, da so v naših podjetjih nasploh, da je gospod predsednik vlade prišel v naše konce, ampak vseeno ostanimo v okvirih, ostanite v okvirih vprašanj današnjega obiska. Če pa bo še razpoložljivi čas po koncu dogodka, pa še morda kakšna druga tema, beseda je vaša. Izvolite. Energetika mi je prelele posebno, gospod predsednika vlade bi imela vprašanje. Zanima me, glede nacionalne energetske načrta, ali je v njem jasno podano, kako bo da ali ne, in ali bo v tem odločala stroka ali tudi preverjeno. Zaenkrat ni jasno podano, me pa čudi, da ni, glede na to, da je Slovenija že obstoječa jedrska država in zagotovo bo v prihodnosti to moralo biti podano, če bomo želeli imeti nek osnovni dokument, da želimo ostati
del tega sveta, ki uporablja jedrsko energijo, in pričakujem seveda, da bo odločala stroka, kajti v naši državi je vse prevečkrat to prepuščeno tistim, ki delujejo na podlagi čustev, ne pa na podlagi znanja in izkušenj in pa seveda tistega, kar bi država resnično potrebovala. Tukaj smo. Čim prej, zato ker že če začnemo takoj, je to postopek kakšnih 10 let traja in čim prej bo treba sprejeti to odločitev, je pa to neka logična odločitev, kajti tudi Nemčija, ki se je seveda na hitro takrat odločila po Fukušimi, da bo zaprla vse jedrske elektrarne, seveda že ugotavlja, da to ni prava pot. Ne, ker ni prava pot, če se je sosed zaletel z avtom, da boš ti še svoj avto prodal, zato da ne bo prišlo do nesreče. Ta logika ni prava, treba je biti realen in tudi v Fukušimi ni prišlo do nesreče, zato ker bi bila elektrarna slaba, ampak je prišlo zato, ker je bil cunami in to moramo vedeti. Zato res bomo morali tudi javnosti znati razložiti vse prednosti in slabosti določenih vrst energije, je pa pri jedrski elektrarni oziroma jedrski energiji zagotovo več plusov kot pa minusov. Ja, prehod v nizkooglično družbo je pogojen ravno z drugimi viri energije. Se pravi, T6, če ga ne bomo zaprli, tega zagotovo ne bomo dosegli, da bi pa lahko zaprli T6 in imeli dovolj lastne energetske oskrbe, je pa drugi blok jedrske elektrarne praktično nuja. To so načrti in dokler bom sam na tem mestu, bom to zagovarjal, ker ne bom pristajal na neke pavšalne ocene in pa na neke nestrokovne analize ali pa kakršnekoli drugačne poglede. T6 je seveda ena žalostna slovenska zgodba in smo pred kratkim videli tudi, da je uvrščen na neslavni seznam najdražjih investicij na svetu. Seveda pa je bilo takrat tudi precej zavajanja, da je premoga dovolj, da je dober, da je ne vem kakšen, ampak kot pravi mene, takrat ni bilo zraven in nisem imel nobenega vpliva na to. Sam se ne bi zdaj ukvarjal s tem preveč, ampak želim gledati naprej in danes sem pač povedal, kakšna je prava pot. Optimalna pot, če bomo začeli delati, če bomo vsi skupaj, če se bomo nehali prepirati, kdo bo sedel po nadzornih svetih, pa mogoče premalo delal za dobro plačo ali pa obratno in bomo vsi naperili svoje sile v pravo smer, potem bomo uspešni. Sicer bomo postali energetsko odvisni, še bolj in bodo težave. No, nisem ne policist, da bi ugotavljal, kdo je bil zraven, nisem ne tožilec, da bi vodil postopek in nisem ne sodnik, da bi na koncu razsodil. Sam lahko kot državljan takrat ugotovim, da je bila zadeva zgrešena, tako kot vi. Zdaj, seveda so pa drugi organi, da ugotovijo, kdo je bil zraven, koga ni bilo zraven. Trenja seveda pričakujem, vedno pričakujem trenja za vsako stvar, saj koalicija je že
pogoj za to, vsaka koalicija, ne samo ta, ki jo vodim trenutno, ampak ne glede na to, verjamem, če imamo cilj pred seboj, da ga bomo tudi dosegli ali pa vsaj pripravili teren, da ga bo lahko dosegel kdo drug. Tam je bilo že prej? Ja. Ja, mi že pospešujemo, kar je v naši moči. Dejstvo je, da so največji problemi pri vsaki slovenski investiciji je umeščanje v prostor. Tam so, ja, 10 let že traja, seveda, in imamo seveda različne stranke v postopku. Vprašati se je treba, ali imamo tudi ustrezno zakonodajo in ali imamo povsod usposobljene ljudi. To so bistvena vprašanja. Ko bomo za to odgovorili in ko ne bomo imeli za vsako stvar referenduma, ko ne bo vsak, kdor ima 5 minut časa, vsega ustavil, ker on tako misli, da je tako prav, potem se bodo zadeve začele premikati. Če bi bilo po neki zdravi pameti, seveda bi postopki trajali počasneje, hitreje in bi tudi prišli do rezultatov. Tako pa traja. In če 10 let traja, potem se moramo vprašati, zakaj je to potrebno. Še tam je roka? No, veste, sam vedno rad upoštevam tiste, ki vedo več od mene. Ne? Tako da se nisem tega spomnil sam, ampak po pogovorih, po ugotovitvah, da je to prava pot. Seveda ta hip še nimam koalicijskega soglasja, to je pač moje mnenje kot predsednika vlade in si bom prizadeval, kolikor bo v moji moči, da Slovenija ostane energetsko neodvisna. In seveda, če bodo argumenti prevladali, potem verjamem, da lahko pridemo do rešitve. To je pa zdaj še absolutno prezgodaj, glede na to, da nismo še niti rešili prostorskega umeščanja in drugih dokumentov, tako da to o tem potem. Še kakšno? Sicer na letarko, gdje sem še nekaj energetiko vprašala, tudi sicer na električko hitro sančalo, ste že omenili tudi prostorske zadeve in dovoljenje in tako naprej. Zelo zgledno je, da okoljevarstvo da se glasne za mokrice, morda in bo. Zanima me, kaj bo te primere spremljala? Mokrice, glede na to, da smo mi prisluhnili okoljevarstvenikom oziroma zapisali že v koalicijskem sporazumu, da gradnje na Muri ne bo, pričakujem, da bo zdaj pa prevladala zdrava pamet, pa da se bodo Mokrice premaknile naprej. Ker, a veste, ne moremo pa ves čas zaščitimo to, zaščitimo ono, zaščitimo tretje in ko nekomu ugodiš, bi ta rad še več in še več in še več. Zavedam se, da je okoljevarstvo zelo pomembno v današnjem času, zavedam se vseh naporov, ampak kot rečeno, ko bomo ostali v temi, takrat bo po mojem drugačno mišljenje. Zame to ni nič novega, da moram odločati kot politika, tako osebno kot tudi vlada, ker v naši javni upravi oziroma po ministrstvih imamo žal tudi ljudi, ki se ne želijo odločati. In potem to pade na politiko in politika mora potem odločiti in verjemite, da če bo to potrebno, bo tudi politika odločila. Morajo biti.
če želimo pridobivati energijo, če pa ne želimo, pa če potem želimo biti brez elektrike oziroma energetsko odvisni, potem pa pač ni treba, ne? Ampak mislim, da je potrebno. Daniel Kmetec, kanal 4. Mesec Daniel, kanal 4. Načrtuje, če to so opcije, da se manj potrafi, se pravi, bez zaselitvi naselji, oziroma 40 hiš poruši, 6 viaduktov postavi, oziroma 22 viaduktov, 6 tunelov, lahko popravi ceste in zmanjšali se možno nekaj prej zaselitvi. Ja, to so zelo detaljne vprašanja, je pa res, da tretjo razvojno os potrebujemo že včeraj, ne danes, potrebujemo tudi drugi tir. Je pa res, da pri drugem tiru me kakšna zadeva tudi skrbi. To je pa dejstvo. Ja, ne bom zdaj govoril o podrobnostih, ampak projekt je velik, ustanovili so podjetje, in upam, da vsi vedo, kaj delajo pri tem projektu. Pa ste je za zdravljanje v Bratiškove, na mestu mestu infrastrukture, mislite za zdravljanje, sama sicer zdravljuje dana tudi dialoge, so pa tudi po celi Bratiškove. Zadovoljni bomo, ko se upeljali po tem tiru. Ko bo narejen, dokler ga pa nimamo, pa težko govorimo, če smo zadovoljni, ker tudi sam ne morem biti sam sabo zadovoljen, če nisem kaj premaknil. Tudi če bo narejen za pol milijarde več? Ja, upam, da ne bo, ker če bo pa narejen za pol milijarde več, potem smo bili pa vsi nalagani. Tako, se vrnemo na področje današnjega obiska. Ja, ja. Zaključujemo počasi, ja vidim dve roke. Izvolite. Ja. Načelno podporo vseh gospoda predsednika vlade imate vsej, zdaj treba počakati celotno politiko, da pa zanima, kaj so zdaj vaši nadaljni koraki glede NEK2? Glede, mi seveda smo odgovorni energetiki, že celo življenje, delamo z namenom, da zanesljivo na dolgi rok konkurenčno in okolju prijazno oskrbujemo naše porabnike z električno energijo, ne? In tudi dolgoročno. Seveda to nas pelje v to, da ob zelo dobrih izkušnjah z uporabo obstoječe jedrske elektrarne, ki smo si jih danes tudi ogledali, seveda zelo resno nadalje gradimo na drugem bloku, ki bi bil že pravzaprav danes potreben. Katere so naše aktivnosti? Mi smo do zdaj naredili vse študije, ki so potrebne za to, da vemo, da je ta lokacija, da je primerna tehnologija, da je to možno izvesti. Seveda je pa potrebno pridobiti primerna dovoljenja, umeščanje v prostor. Seveda si želimo tudi vgradnjo jedrske v energetske koncepte in pa v NEPN. Iza tega pa seveda procesi umeščanja v prostor in seveda razpisi, gradbena dovoljenja, gradnja, obrazovanje, pa tudi potem razgradnja. Torej NEPN ne bo padla odločitev ali tudi to jedrske ali ne? Mi želimo, da je v NEPN noter napisano seveda zelo resna uporaba, dolgoročna uporaba jedrske energije. To je za Slovenijo izrednega pomena in seveda želimo, da je ta NEPN temelji na realnih številkah ali pa če hočete na realnih izračunih, ne pa na željah. Če pa je odločitev JEK2, da ne spedal potem lahko pričakujemo fizični JEK2? Izkušnje v svetu so take, da po jasni parlamentarni, če hočete odločitvi o izgradnji jedrskih, nekje traja najmanj 10 let, da prije do realizacije. To so izkušnje Kitajske, ki nekje 5 let so razpisi, umeščanje prostor, dovoljenja in 5 let gradnja. Tako da to so realno dosegljivi, seveda imamo pa v svetu tudi hitrejše gradnje, pa tudi počasnejše. Še kakšno vprašanje? Če ni več vprašanj, se zahvaljujem vam za udeležbo in seveda predsedniku vlade in njegovi ekipi za priložnost, da pokažemo svoje rezultate in načrte za prihodnost. Vam hvala in še enkrat in pozdrav do prihodnič. Dobar dan, linija 3.
driver than in the thing. Jaz vam pa če dali bolj si. Zdaj, če jaz prav razumem, gre ste prezniki pred nami, a ne? Ja, pa bi mi potem premjera. Mogoče kar tam nekaj bi. Nec pa je tako sta šla že naprej.